Najprej, da ne pozabil, bi rad prenesel plamteč pozdrav tovariša Jožeta Kosa Grabarja, mlajšega iz Maribora, ki se žal ni mogel udeležiti. On je pa predsednik liste Skupaj za pravičnost, skupnost SPS. SPS se podobno kot več drugih izven parlamentarnih strank in list zauzema za korenite družbeno-politične spremembe v Republiki Sloveniji. Eno od vodil teh sprememb naj bo tudi geslo liste SPS, ki se glasi pravičnost, um, narava. Skladno z njim lista opozarja na pomembnost pravičnosti in enakih možnosti, premišljenih pristopov in razvoja znanja ter veščin, sonaravnosti in skrbi za izročilo. Lista SPS želi, da te vrednote postanejo ene od vodilnih, ki bodo krojile prihodnost slovenske in širše evropske ter svetovne družbe. Moji predhodniki so že govorili o univerzalnem temeljnem dohodku, o tem, kako nas šaleški lobi s Tešem 6 kot mlinskim kamnom vleče v prepad. Nujno je, da bi uvedli neposredno demokracijo. Ta je lahko elektronska, torej elektronska neposredna demokracija. Slišali smo velike besede soborca Dušana Egidija Kubota, toti slo. Tudi vsi potrebujejo univerzalni temeljni dohodek. To potrebujejo tudi novinarji, da si bodo upali pisati o nepravilnostih pri gradnji termoelektrarne Šoštanj 6, bloku 6. In da pa bi to dosegli, pa bomo morda morali najprej uvesti neposredno demokracijo. Kdo ve, če ne bo šlo na en način, bo šlo na drug način. Potrebujemo tako UTD, univerzalni temeljni dohodek, kot neposredno demokracijo, ne potrebujemo pa bloka 6, ker blok 6, graditi blok 6, to pomeni isto kot delati pogreb slovenski demokraciji. Želel bi, da se zdaj pripravi tovarš Rastko Plohl, predsednik neodvisnih sindikatov Slovenije. Prosim. Hvala. Tovariši, tovaršice, bratje in sestre, državljani in državljanke, na tem shodu smo se zbrali ateisti, kristjani, neopredeljeni, predstavniki civilnih družb, sindikatov, ne glede na svoje različne statuse in nazore, želimo vsi isto, spremembo družbene ureditve. Poziv za Tretjo republiko. Čas je za spremembe in vračanje družbene lastnine, ki je bila lastnina celotne skupnosti, zasebna lastnina. V 20 letih so nam to lastnino, od katere smo živeli, z zvijačo ukradli in prenesli v oske roske roke in roke tujcev. 2 milijona ljudi smo še samo navadni hlapci v tej državi in mislim, da prišel čas, da se postavimo na noge in postanemo gospodarji svoje države in svoje usode. Družbo bo treba na novo zgraditi, še posebej ekonomijo, in sicer v smislu samooskrbne družbe. Kaj to pomeni? Za časa socializma smo pridelali 80% hrane. Danes v samostojni Sloveniji z vsem tem tehnološkim kmetijskim napredkom le še pridelamo 30% hrane. Če pride do motenj pri oskrbi z hrano, pomeni, da bo 2 milijona ljudi samo še vsaki tretji dan jedlo, ali pa bo 2/3 ljudi, pomeni 1 400 000, umrlo od lakote.
Tako daleč so nas pravili, se pravi, ljudje, kateri težko da izrečem imeno ljudje, in to je tih plan za morebitni genocid. V enem letu se naša družba sesuje, tudi tisti 600 tisoč, ki bi še imeli za jest, ne bo preživelo. Ker smo sklenjeni kot krog in če se ta krog prekine, pade vse. Naša podjetja so bila vrhunska. Slovenija je bila pred 20 leti, 25 leti na 10. mestu v svetu po tehnološkem razvoju. Prekašali smo mnoge, mnoge države. Izdelovali smo končne izdelke. Danes teh končnih izdelkov več ne izdelujemo, izdelujemo samo še dodelavne posle, katere moramo prodati v tujini, da zaslužimo denar, da kupimo hrano spet iz tujine, ki bi lahko sami proizvedli. To je huje kot sužnjstvo. Prav enako v energetiki. Energetika se ne načrtuje za dan, dva naprej. Energetika se načrtuje za 50 let, vsaj. In vse, tudi gospodarstvo, kmetijstvo, plani države mora biti za 50 let naprej postavljeni. Drugo je, kako se potem stvari realizirajo in kaj se v svetu dogaja. Skratka, smo za revolucijo, smo za upor, smo za tretjo republiko, katera bo od 2 milijonov ljudi, še najmanj pa od kapitala, pa politikantov in drugih podobnih skupin. Hvala.